Zdaj še slabi dve uri editam video, ki sem ga včeraj snemala z Domnom. In potem sem pogledal na uro in ugotovil, da imam sam še eno uro, da celo svojo sobo spakiram v škatle. Au! O, živa. Oj. O, Ati. Je v klasi, ki sem ti uničil kontrolni stolp. Nič niso stolp. A sploh veš, kaj se je zgodil? Evo, tako je to letalo. To je. Moje zdaj. Zakaj pa? Ne, ker boš dal to v video. Ne bom dal video, to je za spomin. Kaj da vse, kar snimam, dam na YouTube? Da sem ga kupil. Pa daj mi mojo modro škatlo. Wow, zakaj rabaš? Ker bi jo rad imel. Jaz jo tudi rabam. Ne, pa ne. Ja, jo. Ne, ne. Ja, jo. Ne. Ja. Daj greva spakirati. Zakaj? Ker moramo iti. Čaki pet nazaj, nisem še naštimu svetlabe. A daj, no. Hvala. Ne, ja, čaki malo. Ne boš ga tako hiter dobil. Ne. Haj. Se noter gre obleke. Hej. Daj no. Prid sem pa si izber neki, kar ti lahko dam. Lahko karkol v tej sobi. Karkol. Ja. Stop. Ja, ker daj, se ga nočem. Ok. Pazi na računalnik. Spod ne mora iti van. Oh. Sam povej mi geslo. Wow, ej, tako se pa ne bomo. Ka? Ne moreš postati tako hiter odvisen. Ok, pa da mi prideš nazaj. Au. Sovražim ta stol, ker ima ful zoprno za hrbet. No, zdaj, kaj sem te plačil, si moj služabnik in moraš zložiti vse obleke iz tega kaj hrvala. Kaj ne, rekel si pomaga, daj pa delaš. Vse boš pomagal, jaz snemam, ti pa delaš. Kaj rabeš? Ja. Prodam ti jo. A daj nima denarja. Hvala, Fabian. No, zdaj pa računalnik. Nikoli nisem vedel, da imam toliko kablov, samo da računalnika. To je v bistvu to. Ugotovil sem, da imam ful več stvari, ki sem mislil, da jih imam. In ne vem. Zdaj treba še vse, ne, s to avto. In pol ven iz avta. In pol moramo vse dati nazaj. 15 moje stvari. To sem že naredil enkrat v življenju in bilo je zelo neumno. In ker delam neumne stvari, bo to moja zadnja stvar, ki bom naredil. Ne v tej hiši, ampak na tej hiši. Čau, Zalog pri Moravčah. V veselje mi je bilo živeti tukaj skoraj 19 let. Že mami. O ne, maček je tukaj. Jaz tudi. V glavnem, tole bo zdaj moja soba za naslednje pol leta. Čim prej se hočem zabiti vsega pohištva, kjer je res ogabno. Prej so bile tukaj police in sveh jaz pa moja mami. Pač tako odhaklala, ker jih je bilo res ful. Vse vidite, vse te stvari v glavnem, ali karkoli že so. Zdaj bom to poistilo, sam porinil do stene in to bo zaenkrat to. Ful se mi ne da zlagati stvari po policah, tako da sem vsem pospravil, ampak še pač nomara. Sem ja. Zmej sem zdjel pico voham. Zakaj ima tak mehur? Še ena se peče. Ej, umakam se. Daj. Dobro pico. Prvalo kos. Zdaj grem še malo editat na svoj računalnik, ki sem ga postavil na kuhinsko mizo. Pa vidim, da je drugače zelo ful oranžna slika, sam svetloba je res taka bedna, tako da Najlepše hvala za vaš gled, najlepše hvala za vse minute življenja, ki ste zapravili za ta video in se vidimo naslednjem. Jo. A daj, no.